Da. Zeu sofa. Sofa. Super, to je ono. Ampak glej, kaj vse je bilo. Ja. Vse je bilo zdaj zmenili, kje bomo šli. Bomo vprašali, kako bomo te energije zahodati. Čim več. Čim več? A ne, ali naredimo cel krog, ali ga kaj skrajšamo? Po svoje. Ne skrajšamo. Cel krog. Ja, zdaj ena varianta je, recimo, da gremo, lahko začnemo tukaj, pa gremo mi menačenka, a ne? Tam je zdaj tudi, danes so odprta vrata, ker je bila včeraj otvoritev Brojanove razstave, ste že vsi bili? Niste bili? Če vas zanima na hitrico pogledati, je tale razstava ornamenta. To se pravi, to je prva postaja, ki je drugače pa lahko spustimo, ampak ne zaradi Brojanovih ornamentov, ampak tudi zato, ker to je pravzaprav taka hiša, ki ni bila slamnikarska tovarna, ampak so pa iz nje izhajala tudi dekleta, ki so delala v slamnikarskih tovarnah. Potem bi šli pa v stop do Cerarja pa Košerja, a ne? Potem pa do Ravnikarja, potem pa še te Tavelke. Ker nam jih je ostala, ne? Aha, tlak je v pole. Ja, tako, tako da zdaj pa če pa... to bi po moje kakšno uro pa pol rabimo, no, za to okrog obhoditi. Če ste pa za manj, pa lahko spustimo ali menačenka. Ne, samo malo hitreje gremo. Ne, no, prav, v redu. V redu. Če pa kdo ne bo več zmogel, bo pa nehal. Ja, če menačenka spustimo, ko smo bliži. Ali pa se potem sprot zmenimo, kako pa kaj, a ne? Prav. Ja, tudi tako, ja. V redu. Še ne 5 minut počakamo, no, če bo še... Se še kdo pride? Ja. Pravi sem, malo natiham se bala, da bom sama tukaj. Ja, skratka. Spomladi smo izdali ta vodniček, zato ker se nam zdi, da enostavno domačini premalo poznamo ali pa poznate, kaj od te slamnikarske dediščine lahko v mestu še najdemo, ne? Koliko pravzaprav teh objektov in območij, ki so bila pomembna za slamnikarstvo, je še in se hodimo vsak dan mimo njih in ne vemo pravzaprav, da to spada v ta čas. In tudi meni se zdi tako predvsem pomembno to nekako, da bi dobili zavest, da je dejansko slamnikarska industrija konstituirala Domžale kot mesto. Ne? Da preden so začeli tukaj industrijsko izdelovati slamnike, so bile to štiri med seboj pravzaprav slabo povezane, vasi, ki se niso stikale. A ne? In slamnikarska industrija je pa potem povzročila, da dobimo tle ta center Domžala. Ne? In tako da sem jaz prinesla eno slikco, imam malo slikovnega materijala s sabo, recimo, tole je franciscejski kataster za Kranjsko, ki je bil narejen leta 1826 in prikazuje tole, to se pravi zgornje Domžale, spodnje Domžale, tle pa začetek stoba. Ne? In vidimo, kako so pravzaprav te vasi bile med sabo ločene. Ne? Danes je to eno samo veliko naselje. Če tukaj pogledamo, da se malo zorientiramo, tole je cirku, ne? Ki je v tistem času bila še tudi, to se pravi, je imela okrog taborsko obzidje, a ne, ki je bilo podrto konc 19. stoletja, se pravi, enih 80 let potem. Tole je Pavljeva kmetija oziroma Pavljeva gostilna in sicer na njenem mestu je potem zrasla Kurtstalarjeva tovarna. A ne. In to je bila pravzaprav edina hiša tlele ob tej komunikaciji, kjer je danes središče Domžal. Tlele imamo pa zgornje Domžale z cestami, ki potekajo praktično tako kot danes in pa pač cesto dol, ki pele v spodne Domžale študo. Lahko bi si to odkar pogledate, mogoče malo bliže, na okrog. A pol pozneje je bila pa ona za pijače? Alko. Alko. Precej pozneje. Ja. Ja, mislim na istem mestu. Tako, na istem mestu, ja. Tlele imam pa tudi še manjšo, samo na manj sprintano iz teh zemljevih.
Skratka, to je leta 1826. V tem času v Domžalah že sigurno 100 let delajo slamnike. Ne samo v Domžalah, na vsem tem območju, ampak je bila to takrat hišna obrta. Ne? Doma so pač pletali kite in potem na roke šivali slamnike. Ker šivalni stroji pridejo, šivalne stroje začnejo uporabljati nekje v 70-ih letih 19. stoletja in takrat začnejo uporabljati tudi strojne preše in takrat začnemo pravzaprav lahko govoriti o nekem industrijskem procesu. Ne. Na začetku 19. stoletja imamo pa to sliko. In potem se zgodi leto 1868, ko v Domžale pridejo Tirolci. Ne. Tirolski tovarnari, zakaj? Zato, ker je takrat se Italija, se pravi, se je Avstrija zgubila ta del, del Italije, se pravi, Benečijo pa ta del, tle se naredi meja. In Tirolci so že prej, ko začne nekje v sredini 19. stoletja avstrijska monarhija uvajati, oziroma prepovedovati ali pa omejevati krošnjarjenje. Namreč slamnike so do takrat v glavnem prodajali krošnjari naokrog, ali pa so jih prodajali na sejmih. Potem pa to začne država omejevati in kar dajte še malo okrog, bo še drugi mogoče pogledali, me zanima, ste pogledali. Začne to omejevati in Tirolci, ki so se spoznali s slamnikarstvom v glavnem v Firencah, pa v Marostiki, pa v Domžalah, ker so na tem območju trgovali, a ne, začnejo odpirati trgovine. Začnejo v Avstriji odpirati trgovine na Dunaju, v Lincu in v Marostiki, v Italiji. Ne? Ko pa Marostika v bistvu ostane v Italiji, dobimo tukaj mejo, bi mogli seveda za to trgovanje plačevati carino in v bistvu tisto industrijo, ki so jo začeli poganjati v Marostiki, preselijo v Domžale. Ne, Domžale so pa tudi spoznali kot trgovci, že prej. In v tem, že mečkom prej, se sicer v Domžalah začnejo pojavljati neke posamezne delavnice, tudi domače, domači obrtniki jih poženejo, ampak to temu danes nikakor ne bi mogli reči tovarne, a ne, to so pač domače delavnice. Tudi en Tirolc je že predhodnik tehle, ta glavnik, a ne, ki postavi tole obrtno delavnico v študij. V študij ampak je delovala zelo kratek čas in v bistvu ni sploh potem pomembno vplivala na, na razvoj industrije v Domžalah. Zdaj, zakaj pravzaprav slamniki v tistem času doživljajo tak boom? A ne? Zaradi mode. Ne? V bistvu slamniki po celi Evropi postanejo modno in potrošno blago. In zelo zanimivo je, a ne, nam se zdi, da so Domžale nekaj zelo posebnega s to svojo slamnikarsko zgodbo. Ampak, če pogledamo druge slamnikarske kraje, recimo Marostiko ali pa Volen v Švici ali pa Luten v Angliji, njihova zgodovina se bere praktično, kot bi brali domžalsko zgodovino. Ne? Na podoben način recimo, da imamo neke centre, kjer se potem zadeve industrializirajo in pa neko periferijo okrog, še tako na pogled je zelo podobna, nek tak gričev nad svet okrog teh mest, ne? Kjer pa pač pridelujejo neko manj kvalitetno pšenico, ne? In iz slame potem pletejo kite. Zdaj, zakaj manj kvalitetno pšenico? Ker je to pri slamnikih prednost. A ne? Recimo v okolici Firenc, ki so nekak zibelka slamnikarstva, so imeli že v 18. stoletju navodila, da pšenico, iz katere bojo potem slamnike delali, sejejo na manj kvalitetno zemljo, v senco, a ne? In pa bolj skratka, zelo na gosto. Zato, da so bile te bilke pretegnene, tanke, svetle, a ne, in so imeli potem in so iz tako spletenih kit iztržili boljšo ceno. A ne. Recimo v Švici so slamnate stebelčka, a ne, celo z eno takim posebnim nožkom razdelili na tri ali pa na štiri dele, da so dobili tanjše slamce, da so za tiste kite dobili več denarja. V Domžalah tega niso znali. A
Čeprav so jih že, že sred 19. stoletja pozivali, pripravljali tečaje, skratka učili in nekako prosili kmete, ne dajo prednost klobukom pred zrnjem, se to v Domžalah nikoli ni prijel. In v bistvu iz te domače pšenice so pletel nekvalitetne kite. Kite, ki so bili uporabne samo za kmečke slamnike. Za take fine, damske slamnike, kot so recimo tile na sliki, za take slamnike so vedno, in to od 60-ih let 19. stoletja, tudi v Domžale kite uvažali. So jih uvažali iz Italije, iz Švice, iz Anglije, z Japonske, z Kitajske, pač tam, kamor so imeli boljši material. Domžalska slama je bila primerna v bistvu za slamnike za napole, za tiste, ki so dosegali nižjo ceno. In glavnom so te slamnike izdelovale domače delavnice, medtem ko Tirolci so delali pa tole. A ržena je pa predebela? Ja, isto. Tako, ampak recimo, da se bomo v tem procesu slamnikarstva tako naprej, se boste več spoznali v muzeju. Naša današnja naloga pa je, da v bistvu vidimo, kako so te slamnikarske delavnice preoblikovale mesto. In tole je pa en kataster iz leta 1923 približno, takrat, ko so bile Domžale približno razglašene za trg. In že vidimo pravzaprav, kako se ti prazni prostori v mestu začnejo povniti. Predvsem pa tukaj zelo dobro vidimo vse te velike objekte. Javne objekte, kot so recimo kulturni dom, ali pa Flerinova, takrat je bila Müllerjeva vele trgovina, šola, tole tale objekt, ki je bila noter metalka, ki jaz ne vem, kaj je bil prej. In pa tukaj le, tukaj le občinska stavba, takrat Volkova tovarna in potem tlele imamo pa potem Lačteterja, Oberwalderja, Lačteterja pa tega le Polža. Lahko tudi še sprot potem kaj pogledamo. Tako, zdaj pa, če gremo potem mimo menačenka proti stobu. Ja? Zdaj je bila pa ena delavnica spod praktika, zdaj. Ampak recimo od 1900, recimo, zakaj, kakšen namen je bila ta hiša postavljena, Ja, ja, metalko je to bila. Kratka, menačnikovo domačijo smo v ta sprehod vključili zato, ker je pač objekt v javni lasti, ker si ga da tudi noter pogledati. Ampak ne čisto trivialno, ampak zato, ker ena od pač punc, ki je tukaj noter nekoč živela, to se pravi tale Anica Hčinova, ki je bila hčera od tega, ki je tole domačijo postavil, je bila tudi delavka v Lačteterjevi tovarni, šivavka. Tle je bila krojaška delavnica, hčinova krojaška delavnica. In pač tradicija domžalskih družin je bila, da so Bernik prav vse hčere so delale v tovarnah, tudi od velikih kmetov. Zakaj? Zato, ker so tam dobile denar. Če si ti Domžale in okolica, je bila v bistvu mogoče ena specifika ali pa je odstopala od drugih gorenjskih območij malenkostno v tem, da je bilo zelo veliko kmečkega proletarjata. Skratka, zelo veliko kajžarjev ali pa nekih teh malih kmetov, ki so se pač potem preživljali z delom na večjih kmetijah. Ampak seveda, tam so lahko dobili za plačilo so dobili v naturalijah, so pač dobili hrano ali pa, ne vem, kakorkoli drugega, ampak ne denar.
Medtem ko pa v slamnikarstvu, pa za tiste spletene kite ali pa za delo v tovarni, si pa ti dobil denar. Čeprav je bilo to mizerno plačano, to je bilo zelo slabo plačano delo. In pletenje kit in delo v tovarni, recimo ocenjuje se, da so bile to najslabše plačana panoga v tekstilni industriji. A ne? In ne samo v Domžalah, tudi drugje, recimo v Švici ali pa v Angliji, so bili to slabše plačani kot druge tekstilne delavke, slamnikarske delavke. A ne? Pa še, da je bilo delo v teh tovarnah sezonsko. A ne? Delali so nekje od septembra do aprila, maja, potem so pa večino delavcev odpustili in samo ena majhna skupina je te slamnike, ki so jih pa čez zimo naredili, pošiljala na trg. Zdaj nekje konc 19. stoletja. Glavnom te velike tovarne začnejo delati tudi klobuke. Ravno zaradi tega, da tudi čez poletje ohranijo proizvodno, ne? Ker so praktično stroji isti, za klobuke in za slamnike. No, skratka, in te punce so množično vstopile v tovarne, ne? In to je bila tudi ena v bistvu taka zelo velika emancipacija teh deklet. Ne samo, da so delale v domžalskih tovarnah, ampak so potem kot sezonske delavke delale tudi v tujini. V teh podružnicah, v podružnicah tirolskih tovarnah, zaprav, na Dunaju, v Pragi, v Lincu, v Bukarešti, zelo velikih je hodilo v Bukarešto. In s tem so te domžalčanke spoznale svet. Ne? In se mi je v bistvu odprl svet izven domačega ognišča. A ne? In tiste, ki so delale recimo v evropskih mestih, so si drznile nositi tudi take klobuke. Medtem ko tiste, ki so delale samo doma, niso nikoli dale slamenka na glavo. A ne? Moja informatorka, od katere sestra je delala v Bukarešti, je pač pravila tudi o tem, da so predvsem dobile tam te ženske en drug, ali pa so občutile en drug odnos do njihovega dela pa do njiha. Ne? Zato, ker so bile tam na nek način spoštovane. One so bile gospe, ne, v teh mestih, kakor so si pač to lahko privoščile. Ampak in so rekli, da tam smo bile gospe, čim smo pa, ko so potovali z vlakom, videli domače kozovce, smo bile pa spet babe. A ne? Skratka, nek odnos te tujine do teh punc in pa domačega kraja. Je pa še nekaj zanimivo, da recimo okrog leta, čeprav takrat, ki je bil trg ustanovljen, 1923, Kobernik piše to svojo kroniko Domžal, je bilo recimo je emigriralo v Ameriko, tudi kot slamnikarski delavci, približno eno petino faranov domžalskih. A ne? Eno petino jih je bilo v New Yorku, a ne? V glavnem v slamnikarski industriji. Skratka, ta emigracija je bila zelo velika. In razlika recimo med drugimi območji v tem času v odnosu do teh delavcev na drugih območjih ali pa tukaj v Domžalah je pa tista, ki je pravzaprav bistvena. To je isti čas, kot recimo v Egipt migrirajo Aleksandrinke. A ne? In Aleksandrinke imamo mi do pred kratkim, dokler nismo te tabuje začeli podirati, v zavesti kot unek so se šle, ne vem se, kaj so delale, ne? Bile so ene doilje, ene pa tudi vprašanje, kaj so počele. A ne? Medtem, ko slamnikarce, o slamnikarcah pravzaprav nihče nič slabega ne reče. A ne? Tudi cerkev, ki je izrazito v bistvu govorila proti migracijam in proti tem, da bi šle ženske same v svet, to je bilo leta 1823 nepojemljivo praktično. A ne? Bernik o njih samo najlepše. A ne? Da so najbolj pridne, najbolj sposobne, najbolj delavne in ta lepa dekleta, poglejte jih, kakšne so, a ne? Sama, kako že reče on, sam, skratka, pridne, delavne in reče, a ne, sej, zakaj pa ne bi bile take, sej so videle že veliko sveta, a ne? In tudi pravzaprav tovarni upravljajo eno tako prijetno delo, ni umazano, ni težko, a ne fizično, recimo naporno, kot neko težko kmečko delo, pri katerem se v bistvu ti zelo umažeš. A ne? Skratka, ta odnos do slamnikarc je zelo drugačen kot do drugih migrantov v Sloveniji v tistem času. A ne?
Zato recimo se je nam zdel, da je smiselno vključiti tudi tole tukaj noter. No? Zdaj pa, za tiste tamale, imamo zdaj posebno nalogo. Zdaj gremo v stop. Vama bom kar dala, tle, tile imam celo dve. Lej. Zate eno. Pa zate eno. Lej. Vse se že pa dala. Zdaj gremo mi v stop. In vama sem dala slike, da boste me pomagali najti še. Boš? Ja, gremo. Viš kaj? No, boš pomagala poiskati te hiše? Bomo videli, če še stojijo. No, kaj ima pogledat. Pa več, če še da se vidim. Ja, jaz sam se ti hiše še vidim. Boš mogla še malo zrasti. Ali bo jo izdelal? Ne, izdelal naj pa že. Že vidiš? Ja. Nečko je spremenjeno, zato ker to izdane. Skratka, ne, če smo pogledali leta 1826 tega dela, absolutno še ni bilo, ne. To se začne povan tam nekje v drugi polovici 19. stoletja. Počasi bolj proti prelomu. Z železnico pa s tem, da se v bistvu naselje širijo. Ne? Recimo, pač Akčin ima letnico 1900. Ne? Čeprav ne bi na istem mestu že prej stala hiša, ampak skratka, ta del je relativno mlad. Mi smo mesto. Zdaj vas gledam, pa ste vi halarjeva? Sem, ja. Še zmer. Še zmer? Marika, ne? Ste vi je poznala naj? Oje, je. Ja, se pravi. Kjero je tale? Tista. Ja, tista je, ja. Da. Pa se mi najti. Kamo še tako? Tu pa škoda, kakšna bajta pa to tako propada. Pa dom za starejše. Ja. Po tistem, ko je tovarno propadno. Ma tako tako, danes bi rekel, skozi ena taka rumena očala, zelo zanimive zgodbe. A ne? Najprej je tukaj stala Mrkožičeva delavnica. A ne? Že v 50-ih letih 19. stoletja. In on je bil eden izmed teh prvih domačih proizvajalcev, ki se pojavljajo v tem času. A ne? Potem pa on umre in se njegova vdova poroči s cerarjem. Ki se mi po virih pač vemo, da je bil cerar že prej slamnikar, ne pa čisto točno od kje je prišel, ne? Mislim, kje je imel prej delavnico. Skratka, je bil že slamnikar, poroči se z Mrkovičevo vdovo in ker je ta domačija nosila ime Prlogarju, tudi cerarjeva delavnica potem prevzame to domače ime Prlogarju. Ne? In cerar je bil v svojem času, to se pravi, v konec 19. stoletja, pa tam nekaj do prve svetovne vojne, največji domžalski slamnikar, delač največji v ostalju. In je v bistvu to deloval na podoben način kot Tirolci, in sicer, da je odkupoval pol izdelke od domačinov, ki so po hišah še zmeri delali, ne? Se pravi, odkupoval je kite, predvsem pa že narejene sešite slamnike. In jih je potem v svoji tovarni dodelal do konca in prodal na trgu. Ne bi imel tudi eno trgovino v Celju, kjer je prodajal.
In Cerarja potem najdemo tudi med ustanovitelji slamnikarske zadruge v Mengšu. Slamnikarska zadruga v Mengšu je bilo pa eno najuspešnejših, če ne celo sigurno najbolj uspešno slovensko slamnikarsko podjetje. A ne? Ampak po prvi svetovni vojni pa Cerar to svojo, svojo domačo delavnico preda sinu, ki pa s tem ne upravlja tako dobro. Mal je tudi to, da so se takrat že trgi spremenili, da se je se povpraševanje spremeni, ampak očitno tudi ni bil skratka, nekaj se tle zaplete, tudi z dolgovi in tako naprej. In gre Cerarjeva tovarna na dražbo. A ne? In takrat pa potem, tukaj le mogoče v tele knjižci, tele ima ta video fotografijo, kako je nekako zgledala tale, so zgledali ti objekti, to je v približno 60 letih zgledano, ne? Če pa pogledamo tukaj le noter, imamo pa tudi fotografijo, ko je bila še ta mala hiška, ne, tale, se pravi, preden je bila povečana. Preden jo je Cerar povečal v to obliko. Potem pa leta 23, ali katerega, da to je zdaj 29, prodajo na dražbi. In kdo potem to kupi? Bernik s svojimi, bom rekla, lovkami, a ne? V tem delu pač je neke vrste dom za upokojence oziroma za obnemogle. Skratka neke vrste dom za upokojence, medtem ko tukaj pa vrtec, a ne? Kje? Tle. So imele pa šolske sestre, ne? Šolske sestre vrtec. Oče je bil. Ker, a ne, moramo vedeti, da v tistem času je Bernik z pač to svojimi katoliškimi organizacijami v Domžalah socialna mreža, a ne, in pač socialne institucije, ki jih danes v bistvu poznamo kot državne institucije, kot je recimo dom za upokojence, vrtec, hranilnica in tako naprej. Poleg tega so oni imeli recimo, če si bil članem v slamnikarsko zadrugo, si dobival tudi bolniško, a ne? Ker pač nekega zdravstvenega zavarovanja v tem času državnega zdravstvenega zavarovanja ni, a ne? Se pa Cerarjeva zgodba tudi v slamnikarstvu še naprej nadaljuje in sicer njegova hčera se poroči, oziroma najprej zaljub, pa pa poroči z enim navadnim delavcem, ne, v njegovi tovarni, kar pravzaprav staršem ni bilo najbolj pogodu, ampak tako pač je. In ker gre ta tovarna na boben in oziroma na dražbo, tudi se stroje pa vse so pač dali na dražbo, ona dva preko drugih domžalčanov v bistvu na tej dražbi kupta nekaj strojev in mal naprej potem postavita Košerjevo delavnico, ne. Spračka Košerjeva mama, a ne, je bila Cerarjeva hči, a ne. Tako da gremo zdaj še tukaj. To se pravi, tole je bilo prvotno, potem je pa to nadzidajo. Zdaj imam jaz za vaju novo nalogo. Sam zdaj imam pa samo po eno slikico, boste mogla skupiti. Bo ta pa skupaj hodila. Niste videli? Ampak jaz sem mlad se še vodila zgodaj in če je na pol sudila. Karol Krošir, slamnikarstvo je pisal na tej steni. Kako se pa izgodne? Cerarjeva hčera se tlele. Dobar dan, če mogoče pa lahko Elo. Elo! Vi potrekom? Zdaj prišli do vas. Pa mogoče lahko vi poveste, da ne bom jaz govorila. O čem? Je v vaši delavnici oziroma tovarni slamnikov. A ja, tudi šta, skupaj. Ja. A do povdne niste bili za otroci.
Ne, tukaj ne. Ne, tukaj ne. Ne, tukaj ne. Ne, tukaj malo skrajšal vsem. Tukaj se nas je nabralo, veš? Ja. Prav? Lepo, ne? Ja, lepo, ja. Sem zdaj hotla povedati, kako je v šoče hišo zidu, pa v Ljubljano hodil, pa tako, pa dajte to vino. Ja, to. Ja. Hiša, ja? Ni bilo tako, kakor je zdaj. Ja. Ne? Ja. Takrat je bila sezona, ali pa ni bilo sezone. Sezona je bila takrat, po zim so se slamenki delali, poleti so se jo prodajali. In takrat, ko ni bila sezona za slamarijo, je hodil v Ljubljano zidarjem. Ampak to pešo tukaj, v Trzin so se pa zmenili s trzinskimi, so hodili v Ljubljano. Če so bili oni, naprej je bil kamen tam, na mostu, če bo ne so pa ta kamen postavili. To se pravi, oni morajo hitrejšte počasnej, da so se do Ljubljane dobili. No, ki je pa dan prišel, je pa spet tukaj delal. In je zidil potem sam? Sam zidil. Katera se je zalobila, pa kako so sem prišli? Nina mama. Nina mama pa oče sta bila, ne? Mama je bila Cerarjeva. Mama je bila Cerarjeva, ja. Hčerka od Cerarja. Od Cerarja, ja. In se je zalobila v enega delavca, ja. Sem slišal. Ja. In pol sta in prišla pa sem. To sta naredila. Aha. Pol sta pa sem prišla. Oče je bil pa tle doma. Aha. Ja. Ja. Kratka, ampak ne, zanimivo je to, da ta delavnica dela potem, se pravi, v 30-ih letih, pa v 40-ih letih 20. stoletja, takrat, ko ostale eminentne domžalske delavnice v bistvu propadajo. Ne. Vse ta velike slamnikarske tovarne v glavnem propadajo ali pa delujejo zelo omejeno. Medtem ko ta pa Ravnikarjeva je pa takrat v zenitu. Ne. Je pa takrat v bistvu na čas, ko so bile najbolj, je pa, in pa to, ne, da so imele popolnoma druge trge kot Tirolci. Ne. Oni so imeli svoje trge svoje, na svoj način se prodajali. Tudi so bili krošnarji, iz Karlovca, v tem so prišli, iz tistem kartonastem rukzakem. Tisti so pa delali v Mengšu, tam, ki je tale, so te delavnice. Udince. Tudi od imen, tole sem dala pa novo na logo. Bile so. Koliko let se poznava Ela, ampak jaz nisem nič vedela, da s kakimi slamniki povezana. Jaz sem te sitna prhiš, veš. No, vse mašine sem hotela poskust. In prejš mašina, če... To imaš vse prste. Imam, sicer, skrivljene. Ja, to je drugo. To ni slamnik. Pa še na kolo. Še na kolo. Jo, vsak dan. Ja. In si edina živeča. Edina živeča potomka. Ja. Včere. Tudi v bistvu objekti, so praktično ohranjeni. To je živa kulturna dediščina, pa nepremična kulturna dediščina, ne? To sem jaz. Vsi objekti so ohranjeni, tako kot so bili najbolj doma. To je tudi umrlo, ja. Ena, to te pa res ne bim. Ne. Ne, toliko krogla ni z Blanko. Najtežji sem bila takrat, če sem v gimnaziji. A ja, tate, tale, ne? Ja, itak. Ne bi rekel, ne. Ja. Najtežji sem bila v četrti gimnaziji, sem jela 63 kil. No, saj. Kako se bo zdaj pišete drugače? A to je pa un brat. Jaz sem pa že zjela koširjeva. Še vedno koširjeva. Ja. Se je koširjeva jela. Ja, stalno. A to je pa un brat, ki je tudi... Ki je bil v Sarajevu. Ki je bil med vojno tle. A tlega, unga pa nikaj je bil... Sam je ga imela. A ja? Ja, sam tega. Un košir je pa bratranc. Ja, so bratranci. Pero, ja. Je to Moskov za brata. Ne, bratranc. To je bil med vojno, ja. Pa fajna pismo. To ima. Vrsta. Itak. A to je oče spodi? To je oče, mama. To je pa ta sestra, ki je bila nepokretna. In tukaj smo se slikali z ljudmi. To je pa ta starejša sestra. Aha, to se pravi, vas je bilo... Štirje smo. Jaz sem na Ostržek. Pa še to mogoče imelo meni v prvaši družini zanimivo, ne?
kot tudi v nekaterih drugih domžalskih slavnikarskih družinah, da je bilo pravzaprav ime delavnice po moškem, ne? Ja, ja. Čeprav je ta glavne stvari vodila mama. Jo, jo, ja, ja, ja. On je bil zarač, on je bil zarač. Ja, ne. Pa mama. Pa si ti tudi delala? Tudi, tudi. Ne, kite ne, kite ne. Kite smo dobivali iz Italije, iz Kitajske. Ta boljš klobuke ste delali. Ne, tudi navadne, tudi navadne. Vse, vse. Drugač, pa nas je bilo pa tale črn graben, da največ teh kit. Koliko delavcev pa ste v tistem času, ko se spomniš ti? Šest v šivalnic, pa dva v špet, tukaj, ko so bile prejšnje še ne pa tisti. Aha, osem pa domači vsi? Ne, domači sam jaz. Od otrok. Katerega leta je pa to blok je prav po drugi svetovni vojni slikan? A tole? Tole, ja. Čez leti. Čak, kjerega leta pa, mogoče da imam ta na slik napisan. Če si bila ti tu v gimnaziji? Nižji, nižji. Nižji. Ja, ja. Ona glavnica. Ja, sem. Nač otroška nisi. Ja, tole omenja 1250 leta, ampak... A bi to bilo možno? Možno. Je kot manjša slamnikarska delavnica uspešno delovala približno 20 let, od 27. do 1950. To je v času, ko je bila velika domžalska slamnikarska industrija že v Zatonu. A je, da je že takrat šlo v Zaton? Ja, ampak si je pa spet pobrala, ne? Ne. Se bomo pol to naslej prezmenili. Mi bomo mogli po moje počasi iti, tako da tisti, ki se poznate, zdaj veste, ki nadaljevati zgodbe. Najlepša hvala. Ena, hvala lepa. Zdaj moramo drugi že prej poklicati, da nas boste čakala. Nič ne čakam, nič ne čakam. Prav, gremo mi zdaj naprej, ker do naslednje točke imamo kar nekaj hoje. Ja, malco. No, Irena ima pa zdaj že tole, da ga trenira. Ne, ništo. Dobrina, pa rečetki. Fajn, fajn, fajn. Ja. Do svidenje. Živjo. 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 Bunda. Ja. Bunda. Zdaj pa moje, da zdaj skoraj vsi pripsem pridejo, takrat, ko imajo to na programu. Že od 60 do 70 se je velik spremenil. Danes sicer niva, ne, ni tema našega pohoda, ampak sam toliko, ne, da v bistvu najbolj imenitne so se cesinske kuši, ko so se Domžale pohranile. Vaše so podarali, ne? Ja, naša. Sokolski dom je bil podrt. Milarjeva vinska trgovina pa Bernikov rečemo, zato ki mi pač najbolj zaslužil, da se je zgradil kulturni dom, ne? To je to, kar je v bistvu. Hkrati pa v bistvu kažejo tudi po arhitekturi na razcvet tistega časa, ne? Javni prostori, ne? Se pravi šola, kulturni dom in pol kasnej, skratka precej kasnej, po drugi vojni, tudi občina, vse dobimo v bistvu na tej ulici, ne? Kaj je s tem takšnjim naprej? To pa jaz nisem še spela odkriti. Ma tako, kaj je bilo prej? En gospod je rekel, da je na trgovina. Ja, trgovina pa tako, da zadnji se je vzhodil. Ja. Ne vem pa, zakaj je bila zgrajena, ne? Tega podatka je še ta lesena konstrukcija, križna, ne? Tako, kot so v bistvu te nemške hiše narejene. Pač za naš prostor, da dač popolnoma ne znamen. Prva posojilnica, ja. Tole pa je. Uvone je zidal. No, tu je naša naslednja postaja. A mi boš ti malo posodila slikca? Ja.
A ne, tukaj le dobro vidimo zdaj tole tovarno, skratka, ki je bila, njeni lastniki so bili Milicer, Klein, Lerher, pa še ene, par drugih Domžalčani so pa rekli nova fabrika. To je bila prva tirolska slamnikarska tovarna, ki je bila postavljena namensko kot tovarna. Ker ko so tirolci leta 1868 prišli v Domžale, so v bistvu pokupili kmetije, ne? In so začeli delati pač na kmetijah. V glavnem so gospodarska poslopja spremenili v delavnice in so njihove prve tovarne pač zgledale kot kmetije. Ta je bila prva tovarna, ki je bila postavljena in je tudi zgledala kot tovarna. Ne? In zato so ji rekli nova fabrika. Ne? V resnici je to zelo zgoden čas za postavljanje tovaren na Kranjskem. Ne? Tudi recimo na Gorenjskem v tistem času ni bilo nobene prave industrije. Bile so fužine, so takrat še delale, recimo ugašale v Kropi, v Bohinju, pa na Jesenicah. Nimamo še Tržiča pa njegove industrije, nimamo še Kranja pa industrije. Imamo v Ljubljani recimo začetke tekstilne industrije pa tole tovarno, svetkorja, kako se reče, cukrarno, a ne? Pa v Litiji predilnico, a ne? To so bili recimo pred Domžalami. Potem pa pridejo kot industrijsko okolje že takoj Domžale. A ne? Tako da, tle pa mogoče, v tem pa so Domžale in tudi ena taka slovenska posebnost, za kar mogoče ne vemo dovolj ali pa ne znamo dovolj na glas povedati. A ne? Zdaj, ta tovarna ni imela tako bleščeče zgodovine, mogoče kot, ali pa ni bila tako znana kot potem Ladštetr ali pa Oberwalder. Je tudi, reče, tako, viri so zelo hecni, ne? Rečejo, prva je bila postavljena, ampak je tudi prva propadla. Ampak to je bilo šele v konc 20-ih let. A ne, kljub vsemu je delovala dobrih 50 let. A ne, danes smo na tiste tovarne, ki delajo 50 let, pravzaprav že kar ponosni. A ne, tle pa rečemo, ja, pa tudi zelo hitro propadla. Ne, 50 let je delovala. A ne. Po njenem zaprtju je bilo njen najprej ena usnarska, so bile usnarske delavnice, potem vse sorte različnih stvari, po drugi svetovni vojni pride pa noter občina. A ne. Zelo različne dejavnosti, ampak skratka potem postane to en tak javni objekt. A ne? Okršlar je bil tle noter. V mestnem času ga že jo pozidajo za eno nadstropje, a ne? Zdaj za eno nadstropje dvignjena in zgubila je vse industrijske dimnike, a ne? Zato ne vemo, da je bila tovarna. A ne? Se prav temelji so pa še. Ja, vse tudi, tudi prvi dvi nadstropji sta, absolutno, od takrat. Tam nad zidel so. Ja. A ne tudi, takole. Ampak ko bo trdno narejen, pismo ga še zdaj, pa da ga ni noben potresnič premakne. Ja. Vsi so znali dobro delati. So imeli, a ne, ker tirolski tovarnari so pripeljali sabo furlanske zidarje, a ne. V glavnem so jim furlani zidali in tovarne in tudi hiše, v katerih so prebivali. In, a ne, če smo prej rekli, da so slamnikarcam, da je ta ali pa ženskam, pa tudi moškim, se niso hodile samo ženske na sezonsko delo, tudi moški. Samo Domžale so fenomen v tem, da je hodilo več žensk kot moških. V drugih okoljih se je izseljevalo ali pa je na neka sezonska dela hodilo ponavadi več moških kot žensk in so ženske hodile kot žene, a ne, včasih mogoče kot učiteljce ali pa kaj tacga, medtem ko so Domžalčanke hodile kot kvalificirana ženska delovna sila. To je v slovenskem prostoru popoln fenomen. Ne. Skratka, več kot pol je bilo žensk. Ne. Vidva imata zdaj naslednjo nalogo. No, zdaj pa kar njej dejte, ker on na delo prebila, ker je omagil. Ja, seveda, to je, dve imaš, veš, za zdaj gledati. A si pa vnudil tako, da bo na malo stran. Te v resnici ni več. Tole iščemo, samo mogoče. Ti bo lažje držati, če da boš imela samo eno, ne pa bo to nekaj pokazali, pa še tisto. Mama. Tako, prav, zdaj gremo pa do Ravnikarja naprej, ne? Ravnikar.
pa misliš, če bi bilo na njegove na pol leta slavnike šivan, pa bi povedal. Zdaj bomo še čez. Če se zdaj še enkrat spomnite na ono prvo karto, ko vam sem vam je pokazala, skratka, tukaj ni bilo ni česar. Ta tovarna zraste na njivi, sredi praznega prostora, ne? Tukaj ni bilo ni česar in tam je bila ena gostilna. To je to. In potem se v bistvu, sredi tega tovarniškega prostora se začne zgoščevati center, center Domžal. Tako pa taka, prej uštarija bila, to pa nakladno bilo. Kasnej. Začetku 20. stoletja. Ja. Mnogo kasnej. Tlele imamo pa potem sam, se pravim, to se zelo res zanimivo bere. A ne, ker poleg Tirolcev v bistvu na domžalsko zgodovino tistega časa vplivajo tudi sudetski Nemci. Sicer dost bolj subtilno, kot Tirolci, zaradi tega, ker niso imeli to kapitala kot Tirolci in predvsem Tirolci se nikoli niso tako dobro nekako to družbo vključili, so se zmer nekako izolirano obnašali, čeprav so prevzemali tudi vzvode politične in tako naprej, pa predvsem gospodarske. Medtem ko pa sudetski Nemci se pa bolj vključijo, se tudi večjih poročil z domačinkami in tako naprej, se zakaj totalno asimilirajo in ena med njimi je bila tudi ena Millerjeva Johana, ker potem dobimo ono Millerjevo vinsko kletem po enkrat po njej, a ne? In skratka ti objekti, ta pa potem tista hiša, to je ona pravzaprav zapuhala, ne? Tlele je imela ona začetek svoje gostinske ponudbe. Ja, ampak to je za kakšno drugo zgodbo, sam toliko. Kaj bi dobro, če si že našla? Pa to sem oči na pecle. Sta stale ena zraven druge, zdaj v drugo smer. Ja. Kaj je podrta bila? Ja, ta je bila podrta, ta je pa še zmer. Ja. Sej, jaz moram letnice zmer poškiliti, to si jaz nekako ne morem zapomniti. Vsem letnici, bom brez letnic povedala, ker Ravnikarjeva zgodba je za mene tudi ena najbolj zanimivih domžalskih zgodb. Ne? Namreč zato, ker to se pravi, Ravnikarjev tast, Andrej Jančigaj, Kršmanca, ne, je imel svojo slamnikarsko delavnico na Krakovski. Hiša tudi čez mir stoji. Mislim, da je to tiste, ki je tako na vogalu, ko se pol mi v Mačkovce zavije, če sem mi prav povedal. No. Skratka, on je imel tam konc 19. stoletja svojo slamnikarsko delavnico, dokaj uspešno, za tiste čase manjšo kot Cerarjevo, ampak vsem med temi slovenskimi slamnikarji je bil eden uspešnejši. Tako tehnološki proces je tudi nepar novosti uvedel, recimo po literaturi je eden prvih, ki je začel šivati naložene slamnike. Jaz to sicer mislim, da so bili kje drugje prej, ampak mogoče on to začel domžala, a ne, ker prej so šivali slamnike takole. Dve kite sta se takole staknile in vmes so naredili šiv. A ne. Tako so jih predvsem šivali takrat, ko so šivali na roko. A ne. Takole vmes je bil pa šiv. Medtem, ko zdaj te slamnike, ki zdaj delamo, so pa prekriti, a ne, temu rečejo naloženi. In potem njegova hči, Frančiška se je poročila z Mačkovim sinom, Maček je bil pa tudi slamnikar.
Skratka, kapital dveh slamnikarskih družin, ne, se začne tukaj le na novo zgodbo z novo delavnico. In to je bila ta majhna delavnica, ki je bila pač za tiste čase, ker je bila nova, opremljena za tisti čas z sodobno tehnologijo. To se pravi, da so imeli dobre preše pa dobre šivalne stroje. Ne. Potem najprej umre Maček, njen mož, ne, in ona se poroči s sosedom. Tukaj nam je bila pošta, ali tle zraven, je bila še ena kmetija, ne, ki so imeli opekarstvo in tudi s prodajo slamnikov so se ukvarjali. Ne. Ona se poroči s tem gospodom in oba umreta. Ne. In skratka, in potem je ostal njen oče, ne, Andrej Jančigaj, s dvema slamnikarskima delavnicama. S to ta novo in svojo ta staro tam v, na Krakovski. A ne. In ker je imela ta sodobnejše stroje, je on se odločil, da bo svojo proizvodno sem preselil. In se v pozni starosti, pravzaprav že, preseli tukaj na Kolodvorsko. A ne. In za njim pa tudi prevzame delavnico njegova hči, Katarina, ne, je bila Katarina iz Domžalskega spomina, in se poroči z Ravnikarjem, z Matijo Ravnikarjem, ki pa ni bil slamnikar, mislim, da je bil tesar. In ona dva pač nadaljujeta to družinsko tradicijo v tej manjši delavnici in potem Katarina umre za špansko gripo. Ne? In Matija Ravnikar skratka podeduje to Jančigajevo zapuščino, a ne? In v 30-ih, mislim, da je leta 32, postavi zraven te delavnice še eno sodobnejšo. A ne? Skratka, iz te hiše potem izhaja Brojan, a ne? Z temi njegovimi zgodbami. Matjaž Brojan. A ne? In seveda se ta zgodba potem konča z eno veliko bolečino, ker po drugi svetovni vojni je bila delavnica nacionalizirana, a ne? In se je potem v bistvu ta končajo z delom, no, tukaj noter. Nekaj časa sicer Ravnikar še šiva slamnike sam, ampak v bistvu ga je to kar precej zagrenilo in nekje v 50-ih letih se potem ta zgodba zaključi. A ne? Se je Matjaž pol tukaj rodil? Kje se je rodil, ne vem točno. Ne, da zagotovo je hodil sem k dedu. Ja, ne vem. A tam, ne? Te, no, kaj je bila? Ja, mislim, da ja. Stari, ja, pa še tam lajši. Še nekaj je podrta. Ja. Pa brez. Ti čakaš na novo nalogo, po moje. Ja, ita. Reci, jaz ima zdaj sokolje oko, ne? Da tvoj pomagač, veš, omaguje, posod počiva, veš. Se ne vem, kaj bi ti dala, veš. Lej. Jačevo ščetko, zvonko, to učiteljco. Zdaj le boš ti iskala. Sem jaz pol malo. Ja, mes. Tole hišo. Prav? Tole. Velja? A zdaj, a gremo tam na prehod, ali gremo kar takole čez cesto? Kar bomo šli malo, pa ne prav. Tako. Aha. Gremo po čez. A je bila? Ja, okay. Ja, a ne? Skratka, to je pa zdaj že ta klasična tirolska zgodba. Ne? Leta 68 pridejo Kurt Stalerji v Domžale, prej se že slamnikarstvom ukvarjajo v Marostiki. In potem kupijo to Pavljevo gostilno, tisto, ki smo na onem prvem zemljevidu gledali, da je bila čist na samama, ne? Skratka, oni so izbirali lokacije na robu vasi, a ne? Ne v središču vasi, ampak dejansko na praznem prostoru, a ne? Skratka, Volkova tovarna oziroma nova fabrika tam popolnoma na Nivi, ta tukaj praktično sredi ničesar, a ne? In najprej začnejo delati pač v tistih prostorih, ki jih je imela ta kmetija, ena manjša kmetija z gostilno. Potem pa leta 1876 že povečajo najprej hišo in potem za njo zgradijo še tovarniška poslopja. Zdaj, če pogledamo, mislim, da je tudi malo dalo, ampak ne, še več kaj bilo. Še nekaj. Tole, a ne? To je bil njihov znak.
ki so ga v bistvu uporabljali na svoji uradni korespondenci, a ne, kjer je pač ena taka prostorska slika, kjer najbolj vidimo, kakšni so bili ti njihovi, skratka, velikost tovarne v nekem času. Malo so te slike vedno idealizirane, ampak ne pa bistveno. A ne. In potem nasproti tukaj zgradijo še to pač vilo, za, v kateri so pač prebivali. Ne. Oni so imeli v Lincu še eno svojo večjo podružnico in potem, ko so po prvi svetovni vojni leta 18, ni samo Nova Jugoslavija, ampak tudi stara Jugoslavija. Ja, tukaj, tukaj. A ne, tudi stara Jugoslavija, se je nacionalizirala premoženje, ne, in je nacionalizirala premoženje teh slamnikarskih tovarjenov, tovarjenov bistveno in jih potem tudi izgnala. A ne? In zato potem po prvi svetovni vojni dejansko oni grejo. Do Stara Alpo. Ja, ja, ja. Alpo, ne? In ta tovarna preneha z delovanjem leta 31, ampak že nekaj let prej. Od konca prve svetovne vojne do leta 31 so te tovarne v bistvu životarle. A ne? Razlogi so pa popolnoma isti, kakor zaradi katerih danes propadajo tovarne. V času konjunkture, a ne, to se pravi pred prvo svetovno vojno, je slamnikarski posel cvetel. Prva svetovna vojna postal nove meje, nove carine, a ne, te tirolski tovarani, ko so imeli podružnice po stari Avstro-Ogrski, niso mogli pač tako enostavno tega kapitala med temi mesti več prenašati. A ne. Skratka, te navezave crknejo, a ne, in predvsem oni so bili zelo zadolženi. A ne. Zato, da so v bistvu posodabljali ta industrijski proces, so se konc 19. stoletja zelo zadolžili in v konjunkturi teh dolgov niso poplačali. In zato po prvi svetovni vojni v glavnem ta industrija umretle pri nas. A ne. Tole. A ne, če bi pogledali pa na to tovarno, so pa fotografija, zunaj strani, a ne, je skratka ta objekt, ki še zmeri spominja na neko kmečko hišo, a ne, in ki je bilo v bistvu tudi bivališče. Tle zadej se pa zdaj slabo vidi, ampak skratka zadej je bila pa tovarna, zato je tale boljša, a ne, tale vrhina. Še nekaj pripeljejo Tirolci v Domžale. Drug odnos do prostora, a ne. Če smo prej rekli, da so tovarne postavljali na praznem prostoru, da prinesejo drugačno arhitekturo, ne samo industrijsko arhitekturo, ampak tudi bivalno, a ne? Oni v bistvu prinesejo sodobne trende v Domžale, a ne? Prinesejo pa tudi še nekaj, česar Domžale takrat niso poznale. In sicer parke, a ne? Vse te tirolske tovarne so imele zraven park. Tukaj ga je imela Lač Teterjeva, bivši toko veste, ki ga je imel, ne, na un stran, v njem kotu, univerzale ga ima še zdaj in tudi občina ga ima še zdaj. A ne? Skratka, en drug odnos do kako ti prostor, ki ga imaš, organiziraš. A ne? In kakšen odnos imaš, tudi neke estetske vrednote imajo drugačne. A ne? Takole, zdaj boš pa še ti posodna slikca. Tole pa fotografija iz 60-ih let, ki je pa verjetno vam bolj znana, a ne? Ko pa je bila ta tovarna, ne več, Kurtsteier, ampak Alko, a ne? Ja, a ne? Skratka, to so tako velike površine, da seveda jih niso pustili praznih, ampak jih pač neke druge dejavnosti uzurpirajo, a ne? In se začnejo odvijati noter. Pa pustili, ja. Tako? Zdaj jaz to pospravam. Spet. In gremo. Kiparske, pač delavke tako zelo pridne, da so hodile delati v druge tovarne. A ne? Ampak Tirolci so v resnici vsako leto kot delovno silo pripeljali tudi kar nekaj, ne malo, svojih ljudi, a ne? Svojih ljudi iz Tirolske in so imeli za njih poskrbljena tukaj stanovanja. So imeli bloke za svoje delavce in so v tej hiši tukaj je bila nemška šola, a ne? Kjer je tudi Bernik učil. Imeli so svojo kulturno društvo, tako da je skratka, a ne to, kar sem prej rekla, Tirolci so se
segregirali Domžale. Proti recimo sovjetskim Nemcem, ki so se pa absolutno vključili za domžalsko kulturo. Tale hiša je pa slamnikarska delavnica, ki jo je postavil. Danes kot malo plavki, ki se gledati, ko mi misli, da so začele bežati. Harad, ne, Franz Harad, ki je bil sudetski Nemc. In je imel na Dunaju, on je bil na Dunaju imeniten gospod in je imel veliko prodajalno slamnikov in je pač prišel pogledati, če bi to v Domžalah lahko naredil kakšen biznis, ampak mu ni šlo tako zelo dobro. Tle, ko smo se prej pogovarjali o Milarjevi Johani, a ne, ona je začela tukaj graditi gostilno, pa se je preveč zakreditirala in je potem v bistvu to nepremičnino prodala, naredila novo manjšo hišo v Stobu, to pa prodala Haraku, ki jo je potem končal in v njej naredil slamnikarsko delavnico. In v tistem času je bila ta hiša na L, skratka še cela una hiša, ki jo danes poznamo vzporedna, to je bil en objekt. A ne. Tist prehod, ki je zdaj vmes, je naredila bomba med drugo svetovno vojno, takrat, ko so Nemci bombardirali Domžale. A ne. Skratka, Harak je delal samo par let, potem je delavnico zapustil svojemu sinu, za katerega o Haraku imamo zelo malo podatkov. Samo to, da pač sin je bil živel na veliki nogi in je v bistvu to tovarno pač nekako je šla v maloro. Ja. In jo potem kupi Ladštetar. A ne? Jo kupi Ladštetar in v njej nima več delavnice, ampak stanovanja za svoje nemške sezonske delavce. A ne? Ja. Tako. No, gremo pa zdaj naprej do Ladštetarjev, seveda. Vse so, dve tretjine. Dobra. No, ta pa ne vem, če še zdaj stoji. Virov na novo raziskovala. Ja, bi bilo fajn še malo arhive, no. Bi sigurno še kaj zanimivega najdeli. Skratka, ne, zdaj stojimo na mestu ali pa zraven mesta, kjer je bila pa največja in najbolj imenitna tirolska tovarna, skratka Ladštetarjeva. Ladštetar je bil največji. A ne. On je imel on je edini imel, da preberem, ko to ne znam na pamet, bom tole prebrala. Skratka, on je imel naziv cesarsko kraljevi dvorni dobavitelj z glavnim sedežem na Dunaju, matično tovarno v Domžalah in podružnicami v Budimpešti, Gracu, Lincu, Velsu, Firencah, Pragi, Lembergu, Marostiki, Bukarešti in Mengšu. A ne? A ne? Skratka, magnat. In ravno tako, on pride v Domžale že prej, Ladštetarji poznajo Domžale kot krošnjari, potem začnejo odpirati različne trgovine in delavnice v teh mestih in potem to industrijo iz Marostike, kot sem rekla, preselijo, oni dejansko odmontirajo stroje in pridejo v Domžale z stroji, takrat s prvimi prešami, šivalnih strojev še ni bilo, in pa šivalkami. Pripeljajo s sabo tudi svoje šivalke. Kupijo tukaj eno kmetijo, no, skupaj z Oberwalderjem. Oberwalder pa Ladštetar sta bila po nekih linijah, sorodstva, ja, ne vem, neki poročne, mislim, skratka, ne vem, čigava že sestra, žena je bila od drugega, mogoče sem tudi tukaj noter napisala. Ja.
in da začnejo skupaj. Čez nekaj let, mislim, da je bilo leta 74 ali katerega, se pa ločijo. Ne? Oberwalder začne kupi tisto kmetijo in začne tam delati, Lačtetr ostane tukaj sam. Ne? Mal kasnej postav Lačtetr tamle dol še tole, a ne? Kar imamo danes še, bilnik, še samo dimnik. Kjer je bila pa, ni bila šivalnica, ampak je bila v bistvu energijska postaja elektrarna in pa brvarna, belilnica in livarna. In kot brvarna, belilnica in livarna je delovala tudi za druge tovarne. Drugeti ni imel. Lačtetr v drugih evropskih mestih ni imel podobnih obratov. Ne. Skratka je tukaj delal kalupe za slamnike, barvo v slame in pač so potem to razpošiljali naokrog, kakor so razpošiljali. Tudi Lačtetrjeva zgodba se zaključi enako kot, Kurt Stalarjeva in Oberwalderjeva po prvi svetovni vojni, zaradi kreditov, zaradi nacionalizacije, zaradi novih mej, a ne, ta industrija v bistvu začne propadati. In tam nekje do 30-ih let še nekak delujejo, potem se začnejo povezvati iz vseh teh tirolskih podjetij, ustanovijo eno podjetje, pa tudi to ni šlo. Ne? Potem jim pa dejansko, tako kot danes, bi rekli, niso imeli slabe banke, ampak so imeli, kako rečejo, kaj gre podjetje, so imeli stečajnega upravitelja, ne? Banka nastavi stečajnega upravitelja in v bistvu ta upravitelj potem pripelje noter pa potem v univerzale, mi, a ne, na kar smo tako zelo ponosni, slovenski kapital. A ne. In se ta Lačtetrjeva zgodba v Domžalah konča. Ne. Te prostore kupi potem tale. Bom mogla spet Zoran, ja. In postavi tukaj usnarsko tovarno, a ne, ki je potem spet po vojni nacionalizirana in dobimo toko. A ne. Ampak je pa Karizant bil pred Zornom, tako da je Zorn za Karizantom. Ja, vse Karizant je bil Lačtetr. Ja. Ja. Ja, ne, skratka, kapital je imel oče, Peter Lačtetr, in potem je imel po teh raznih delavnicah, tovarnah po Evropi nastavljene svoje sinove ali sorodnike. A ne. In Karizant Lačtetr je bil sin Petra Lačtetrja in njegova odgovornost so bile Domžale. A ne. Ja. No, Zorno so potem po vojni vzeli v imenu splošnega ljudskega premoženja v upravljanje državne tovarne, tako, ki se je premenoval toko. Tako, ja. In v najnovejši državi tudi toko pač propade, a ne. Ja. Prav gremo zdaj še do univerzala. Ne, to je v bistvu ne bolj spomenik. Še samo za pošino od Lačtetra. Spomnik. Ne samo to, v bistvu, Kratko je Domžala uspešno in pomembno tudi zato, ker je ustanovila osnarska šola. Osnarska šola je bila po čistem času redina za cel Domžal. Ne samo kot industrija, ampak tudi kot izobraževalni center. Je bilo pravzaprav pomembno in močno. Skratka, univerzal je pa pravzaprav edina uspešna zgodba, ki potem nadaljuje to tirolsko tradicijo. Kot smo rekla, ne, ali pa bomo se... Ko se Lačtetr pa Oberwalder ločita, Oberwalder tle zgradi najprej kupeno kmetijo, dela nekaj časa noter,
potem zgradi, mi mislimo, da tole tovarno. To tovarno, ki deluje do leta, mislim, da 1908 ali 9, je zgradil novo industrijsko halo. Ta nova industrijska hala je tudi z tehničnega vidika zelo zanimiva, zaradi tega, ker je v bistvu, za razliko od ostalih tirolskih tovarn, ki so bile tako klasično grajene, ta industrijski objekt je pa za tisti čas absolutno sodoben. V bistvu, ker se na pozunanjosti se arhitektura mečken spogleduje tudi secesijo, ampak je vse zelo funkcionalistično, med tem, ko pa pomembno je, kako je noter zgrajena. Ni v bistvu zgrajena kot, skratka, okrog imamo opečno gradno, z umestno jekleno konstrukcijo. Če pogledate, se mečkem vidi takole skozi okna, ali pa če ste bili kdaj noter v teh prostorih, pa če imate možnost, pejte kdaj, ki imajo zdaj vse sorte not, poglejte, ker so, to se pravi, jekleni stebri, a ne, ki grejo od pritličja do vrha, kovičeni z zakovicami, a ne, na katere so potem položene, jaz mislim, da lesene lege za stropove. A ne. Stropovi so leseni in imajo zelo velike razpone. Skratka, to je konstrukcija, ki je bila tisti trenutek za industrijske objekte najbolj moderna, ker so jo takrat poznali, a ne? Ali pa med bolj modernimi. A ne? Zato je tudi kot sama arhitektura še danes zanimiva. A ne? Tudi kot, kaj se je do danes ohranil, ta industrijski objekt, zraven spet reprezentativna stavba, kjer so pač živeli industrijalci in pa tudi tukaj zraven, to je šele tehnični biser, a ne, kjer imamo pa kompleten parni stroj še zmeri ohranjen. Tlele pod dimnikom v tej hiški noter je v bistvu kotu in vse ostalo, kar more biti. In zato, ker so v tistem času slamnikarske tovarne potrebovale ogromno pare. A ne? Nekaj je, da so z tega pač delali elektriko in kaj s tem, to jaz niti točno procesa ne znam povedati, s katerim so potem preko, kako se že reče, temu, ko vsi stroji delajo naenkrat na une, preko, ne, transmisije, a ne? So potem delali šivalni stroji. Paro so rabili predvsem za delovanje preš. A ne? Za delovanje preš. In, ko sem brala, recimo, ena krasna knjiga je Monografija industrije Avstro-Ogrske, meni se je zdelo, da je bila revolucija v slamnikarstvu šivalni stroj. A ne? Industrialcem se ni zdelo, da je revolucija šivalni stroj, ampak da je revolucija preša. A ne? Zato, ker je bilo prej oblikovati klobuk mnogo težje. A ne? Ampak in potem s temi novimi sistemi, preš s pritiskom, s paro in tako naprej, so se te stvari dosti bolj lahko naredile. A ne? Jaz sem pač mislila, da v neboge šivalke jim zdaj ni več treba na roko šivati. A ne? Tako da pejmo mogoče takole čez dvorišče skozi. Jaz sem to gledal, kako se dela. Aha, to so, to klobučevino so naredili tako debelo ravno, ja. Potem so pa to namočili v vročo vodo, ja. Skuhali in so potem na te modele pritiskali gor, tako da je klobuk nastal. Tako. Sej slavnik je pravzaprav enako. Ne? Šivalke so vedle, kater model klobuka šivajo, a ne? Ja. In so v bistvu na podlagi modela, lesenega modela, naredile osnovno obliko. Te boljše? Vse. Vedno vse. A ne? Te pa zdaj šivajo tako brez modela? Ne. Še se šivajo z modeli. Sem jo že dela samo eno obliko z nami. Ja. In potem so, ker so imeli model, je tudi odvisno od številke, a ne? In potem so dali to pa v kovinski model. In s tem kovinskim modelom, ali pa potem kasneje že tudi iz gume, v prešo, kjer so ga dokončno oblikovali in pa potem še rekli so, da so ga v klej, namočili v klej, kjer je potem dobil trdnost.
trdnost in tudi to, da ni bil v bistvu, da ga recimo vlaga ni dež ali pa kaj tazga celi trebuk, tudi če sem šel na dež, ni bilo mu nič hudega. Zdaj, če smo tukaj na dvoj, ki sem šla mimo, tamle noter, če sta ona zlata stara okna še noter, tle je parni stroj ohranjen in potem tudi vsa... Ne, zraven. In tudi ta napeljava ne bi še bila, ki je šla potem v tovarno ali pa vsaj en dela. Ne. Skratka, to je bila ta osnovna tovarna, ki jo je Oberwalder naredil. Tile ostale prizidki zrastejo po drugi svetovni vojni. Ko tukaj noter pride univerzale, a ne, med vojno so imeli Nemci skladišča. Po vojni pa so s to industrijo delali, kakor so delali, združevali, razdruževali različna podjetja, ampak tam nekje v 50-ih letih se to približno ustali, a ne, in dobimo univerzale, a ne, ki začne takrat delati poleg slamnikov tudi konfekcijo. A ne. Oni so po vojni upoklicali stare šivalke, ki so delale v tujini, da so učile mlade punce šivati. Ogromno so imeli tudi kooperantov, ki so delali po domovih. A ne? In 60. in 70. leta so v bistvu zlata leta univerzala. Takrat tudi naredijo, je proizvodna slamnikov največja. Mnogo večja, kot je bila za časa Tirolcev. Ampak kaj se zgodi? Ti slamniki so samo še slabe kvalitete. Te enostavni, bom tako rekla, ne? Niso bili več modni. Nimamo več teh imenitnih, v bistvu dragih produktov, ne? Ki so jih Tirolci delali. Za recimo neke butične trge. Ker v tem času se je nekako zgubilo to znanje. A ne? Znanje za narediti imeniten slamnik. In ga v Domžalah nikoli več ni bilo nazajno. V bistvu te slamnike, ki zdaj delamo, ki jih Joži dela ali pa tako, to so pač navadni slamniki za na nivo pa za na plažo, a ne? Niso pa te za v bistvu aristokracijo, a ne? Ja. A to se pravi, to je delo pol od te direktorce knjižnice od tasta oče, se pravi, od Barbare, od Barbare, Oberwalder župa. Ne. Drugo je pa druga Oberwalderjeva. Ja, imamo dve Oberwalderje, tiste pa še naslednja, ko gremo poskati. Ne. Ona dva, ne vem, če sta bila sploh kaj v sorodu, ta dva Oberwalderje, ali pa vsaj malo sta sigurno bila, zaradi tega, ker ti Tirolci vsi izhajajo iz doline Deferegen. A ne? V bistvu so bili tam sosedje ali pa tudi malo sorodniki. A ne? In v bistvu tudi po tej sorodstveni liniji prihajajo sem in si med seboj pomagajo. A ne? In med seboj skup držijo in tako naprej. Ne? Ne? Tukaj je bil direktor, čakaj, sem se bom spomnila, mogoče pa cvetla, ne, nimam tle napisan. Oh, joj. Moje, da nimam. Ne. Vse je še živ, gospod. Ena kodina sprot vrtica na slamnika, ki je bilo, pozabila sem njega ime, se upravičujem. Skratka, to je tono v tej tovarni. A ja. Kdo? Ne, pravim, da imam angleški tale prospekt. A ja. Jože. Jaz ga poznam samo... Ne. Drugat se piše. Jaz ga poznam samo, se pa tudi ne spomnim, kako se piše. Ja, tak visok je. Če nima te, imam še eno. To je ta direktor, ki je pa prezor. No, prav, gremo še naprej, a ne, da počasno. To je vcaj, ki je direktor, ne? Ja, tako. Na sekundarne vire. Primarnih virov, na žalost, nisem šla nikoli zelo natančno gledati, je to, da je ta Oberwalderjeva tovarna zrasla na območju 4 kmetij. Približno. Je pa tako, da po drugi svetovni vojni je bilo to delo relativno uspešno. No? In je bila tudi kot blagovna znamka univerzale pravzaprav prepoznana.
Polževa tovarna, a ne? Skratka, Polževa. Polževa. Povrževa, ne, ne, povrževa. In tukaj je tudi ena taka, bi rekel, zanimiva ljubezenska zgodba zadi, a ne? Ker Jozef Oberwalder, ki je bil tudi Tirolc, skratka, Domžale pozna kot krošnjar in sem hodi kot krošnjar. Vidva, leta še ena slika za vajo. To pišem vam najbolj. Ja, poišta še to. Kje je ta hiša? Kot krošnjar, a ne? In potem njegov sin, Jože Oberwalder, se poruči z Marijo, ne vem kaj že, Marijo. Marijo, kaj? Malo, ne pogledaj. Z Marijo Hribar, a ne, z Marijo Hribar. On da kapital, ona da zemljo, a ne, in kmetijo, ki jo je podedovala. In v bistvu v tej podedovani kmetiji začnejo, vzpostavijo slamnikarsko delavnico, ki seveda ni bila tako velika in mogočna kot Oberwalderja, Lač Tjetarjeva ali pa Kurstalareva, ampak je čist zadovoljivo delovala. Ne? Je bila pa ta Oberwalderjeva družina v bistvu pomembna zaradi ene druge stvari, mogoče celo bolj v Domžalah in sicer zaradi Tomasa Oberwalderja. Ne? Tomas Oberwalder je pač tudi eden od sinov tega Jozefa Oberwalderja in ki pa je bil tudi delovalo kot družinsko podjetje z delavnicami druge po Evropi, ampak Tomas Oberwalder je bil pa v tistem času amaterski fotograf in prve fotografije Domžal, ki so iz konca 19. stoletja, so njegove. A ne? In je bil tudi zelo navdušen hribovc in smučar. In je tudi bil, zdaj ne vemo čisto točno, ali je on v bistvu kompletno financiral, ali pa vsaj delno financiral Oberwalderjevo kočo na Grossglocknerju. In se je potem pač tudi smrtno ponesrečil, tako da na žalost je od njega ostalo, kar je ostalo. Ne? Skratka, to je edina, ali pa ena redkih, no, tirolskih družin, ki se je tako ali tako v bistvu tudi nekako naturalizirala, bi rekla, ne, v Domžalah, pač s to poroko, ki je v bistvu potem propadu v 30-ih letih tudi v Domžalah ostala. Ne. Nekaj časa so tudi še nadaljevali v manjši meri z delanjem slamnikov, ampak nikoli pa več ni v tem svoji pač opomogla. Ne. In tisti, ki ste poznali, Jožef je bil, ne, Oberwalder, ja, ki je tudi v bistvu in v slamniku in tako še nekaj časa objavljal tudi zgodovino in se nekako trudil, da ta slamnikarska zgodovina nekako ne bi bila pozabljena. No. Ja, sej, danes smo obhodili, bi rekel, največje pa najpomembnejše. Mi smo jih nekako našteli, da jih je bilo čez 40, a ne? V različnih, so delovale pa umirale, tako naprej, ampak da jih je bilo nekako na območju Domžalo okrog 40. Ja, ne, stara mama je rekla, da so po zim posto tisto slamo... si našla? Čist, po vsakmu doma, vsakih kmetij, ja. so... No, tlele imam pa zdaj eno fotografijo, ki je po moje res izjemna, gre tudi nekje v začetek stoletja, zato, ker je zelo tako fotografsko zelo dobra in na njej lahko res vidimo, kako so bile te vse, skratka, Domžale nekje v začetku 20. stoletja in kako so bile vse te tovarne umeščene v ta prostor in pa hkrati kukale ven iz tega vaškega pejsaža. Ne? Domače hiše so bile nižje, tovarne gledajo ven, a ne? Dimniki sploh gledajo ven, a ne? In imamo univerzale, tukile, tole je Lač Tetar, a ne? Tole je Kurstaler, z njegovo vilo, ne? In tukaj le zadi, čak te sem jo še videla, ali tukaj le nisem. Ne, to so v bistvu te, ki jih vidimo z tega konca, ne? Skratka, iz Šumberka, ja. Skratka, nekako vidimo tudi, kako te
ti objekti izstopajo iz tega okolja, ne? Škoda, da niso vse slike noter. Kje? Ja, ne grejo. Ne, v eno tako knjižico na žalost ne grejo. Ja, tako da smo pač mogli zbrati, kolikor prostor dopušča. Ne, tole ima pa je etnografski muzej. Mislim, da je Krašovčeva, mislim, da je iz njegove zbirke. Imamo veliko, potem se jaz spomnim. In je, mislim, dobra je, zdokaj je izjemno ostra. Ja, se zato, ja. In je tako... jih imamo veliko, ampak niso tako dobre, kot krtale. Tako, jaz sem za danes končala. Jaz upam, da vam je bilo... niste omagali, no, tako da to mislim, da je že dober znak. Smo dolžačeni, pa smo mrzki zvedeli, ne? Lepo je, ni bilo veliko. To bi vi omagala v govorenju. Ja. Sem pa videla, če imela jutri še kaj glasu. Ja. To je pa vredo, ker vsak dan praktično mimo te hiš hodimo, pa sploh ne vemo, da tovarna bila, pa kaj takega. A rabi kdo še duplikat, za komu dati? Zdaj te bom jaz dala za v šolo otrokam. Ja? Ne si to še malo. Še? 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 Vredo? A ne? A mora to mama biti. Ja, edini. A v vsakem primeru, če še potrebujete, jih dobite v muzeju. Aha, ni problema. Ja. Dobro, zašli izčrpno poročilo. Ja, lejte. Tako pa, če imate slučajno kakšno zanimivo zgodbo, mi smo jo zmeri pripravljeni zabeležiti, pa potem nekako vključiti v ta domžalski mozaik. Jaz se sam to spomnim, da je bila stara mama tam pri, kako ste rekel, da je pri Janežičevi hiši, kult stalara, ne? Ja. Je bila pred drugo svetovno vojno, gospod, mislim, v kuhni je bila, ne vem, kot pomočnica ali kaj. Ja. Pa sam to se spomnim, da je rekla, da gospa ni znala čist nič slovensko. Prav čist popolnoma način posel se to, a ne, ona je toliko hotla vse, kaj bi pa punce niso zastupile, ne. Ampak da je bila pa dobra za njih, je rekla. A ne, sej tudi to, te slavnikarce, ko so hodile pač ven, naučile so se jezikov, a ne, naučile so se, recimo, ene take, prinesle so recimo druge okuse, kot je, ne vem, jedenje paradižnika, kuhanje marmelade, take stvari, ki jih pač tukaj, in se nam danes zdijo čist normalni, ampak takrat pa niso bili. Ja, sveda, eden je mogo pones od nekoga. Ja. A to niso ste vi spravili skupaj? Ja. Je tukaj kaj? Je, kot avtorca sem napisana, se boste našli. Tako je zgoraj. Ja. No, zanimivo. Tako, še kakšno vprašanje? Sem hodila vprašati, ali so res je slavnika spopadla tudi iz Amerike, iz Srednje Amerike, zdaj sem se napravila? Iz Srednje Amerike je prihajala ta slama za Panama slamnike. To so dejansko najbolj imenitni in dragi slamniki, ker so, to pa niso sešiti, ampak so stkani, v bistvu, iz enih palmove liste nareže na take tanke palčke in to potem v bistvu stkejo. In jih dobijo spet v bistvu kot en tulc, tako kot te tulce, ki dobimo za globuke, a ne? In jih potem v istih prešah, kot so pač žirali ostale slavnike, so jih potem oblikovali v globuke. In so v bistvu... Ali so bile določene tovarne? Ne, so, mislim, so jih, tudi tukaj so jih delali. Ja, in to so bili pač klobuki, ki so se za največji denar prodajali. Ne? Ker vedno in pri Panama slamnikih in pri teh drugih slamnikih v bistvu finejši je material, dražji je klobuk. A ne? Prosim, ja. Hvala lepa. Hvala lepa. Nasvidenje. Ja, nasvidenje. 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 No, evo.